Merkur, kaj znance. Kako dolgo greva, ne? Ker sva rekla, da krajše. Kam pa je šlo? Laj je izginil. V imenu celotne Mohorjeve, Slovenskega knjižnega centra in Generalnega konzulata Republike Slovenije v Celovcu vas vse prav lepo pozdravljam. Glasbeno bo nas večer olepšal Fabijan Vilhelma, ki je na konzervatoriju učenec harmonike. Darka Zonar Predan, dolgoletna Večerova novinarka in urednica, nam bo danes večer predstavila svojo knjigo Tržaški pogovori. Novinarsko delovanje je začela leta 1978, bila je v drugi polovici 80-ih let tudi sodelavka drugih časopisov zunaj Slovenije, kot na primer zagrebškega tednika Danas. Od leta 2002 do leta 2006 je zaradi možove diplomatske kariere živela v Trstu in po letu 2010 jo je pot iz istega razloga pogosto vodila v Beograd. Trenutno živi v Celovcu in mislim, da se počuti med nami kar dobro. Kimam. Omeniti pa je tudi treba, da je prejemnica dveh novinarskih nagrad, Tomšičevega in Jurčičevega sklada. Prejela je tudi prvo nagrado za prozo na literarnem natečaju Tržaške Valike. Zdi se mi, da se gospa Predan zelo dobro počuti ob pogovorih z zanimivimi sodobniki. Zdaj si pa lahko oddahnemo, saj so po beograjskih pogovorih na knjižnih policah slovenskih knjigarn od Trsta, Ljubljane, Maribora in do Celovca na voljo tudi tržaški pogovori. Seveda pa se že vsi veselimo celovških pogovorov. Pogovori so lahko raziskovalni, prepričevalni, pogajalni, ampak vaši so osebni, literarni, intimni, malce šaljivi in tudi kritični.
Z avtorico se bo pogovarjal gospod Ivo Jevnikar, novinar, publicist, raziskovalec primorske zgodovine in njenih ljudi, urednik, zamejski Slovenc, ki za vso vnemo živi za Slovence v Italiji. Objavlja strokovne članke o manjšinski problematiki v Italiji, povezane z besedami, s članki, s pogovori, kajti to je njegova duhovna hrana. Iz knjige pa bosta brala gospa Maja Blagovič, dramska igralka in članica ansambla Slovenskega stalnega gledališča v Trstu, ki je zaključila študij dramske igre in umetniške besede v Ljubljani in diplomirala leta 1988. In Vladimir Jurc, ki je diplomiral leta 1974 v Ljubljani, po študiju je deloval v Slovenskem mladinskem gledališču v Ljubljani, ustvarjal v različnih slovenskih gledališčih, postal docent, nato izredni profesor za dramsko igro in umetniško besedo na Ljubljanski akademiji za gledališče, radio in film. Občasno pa se ukvarja z režijo in svoje delo posveča odrasli in mlajši publiki. Preden da bom predal besedo gospodu Ivu Jevnikarju, bo pa še ena skladba. Spoštovani, lepo pozdravljeni. Hvala za tako laskavo predstavitev vseh štirih, ki smo tukaj pred vami. Danes, ampak mi je ukradel nekaj misli, ne bo sam predgovor. Jaz sem hotel začeti tako, da danes doživljate predpremiero knjige Celovški pogovori. In vidim, da je to splošna želja in torej se ne bo mogla gospodarka izmakniti temu. Ampak sem prepričan, da v 2-3 letih bo gotovo ta knjiga sestavljena, njeni deli so že napisani, natisnjeni in da bo seveda tudi predstavljena v teh prostorih. Od septembra 2015 živi Darka Zvonar Predan med vami in gotovo ste jo vsi prisotni dobro spoznali, saj je rada med ljudmi, rada je na prireditvah, ob tem pa je radovedna, vedoželjna, predvsem pa prodorna časnikarka. Mi še v Trstu en del
našega poklica imenujejo časnikarji, raje kot novinarji, ne? Prodorna časnikarka, ki svoje spoznanje deli z občinstvom in z bralci. Pri tem pa posebej ljubi intervjuje, čeprav je ravno tako uspešna tudi kot kolumnistka, kronistka in komentatorka. In tako so njene službene in življenjske etape, ki jih je preživela zunaj rodnega Maribora v letih 2002-2006, kot smo slišali, v Trstu, nato v Beogradu, potem tukaj v Celovcu, zabeležene zaenkrat v 2 knjigah. Ampak preden preidemo potem k predstavitvi same knjige, prisluhnimo odlomku iz tržaških pogovorov v izvedbi same avtorice kot časnikarke, ki sprašuje, in 2 intervjuvancev. To sta izbrani odlomki, so iz intervjuje s tržaškima književnikoma Alojzom Rebulo in njegovo ženo Zoro Tavčar-Rebulovo. In ta 2 intervjuvanca bosta poosebljala draga gosta te predstavitve, mariborski, a že skoraj 30 let tudi tržaški igralski par Vladimir Jurc in Maja Blagovič. Prosim. Sta eden najzanimivejših slovenskih profesorsko-literarnih parov. Letošnji jubilant, torej to je bilo leta 2004 natisnjeno prvič, letošnji jubilant, 80-letnik Alojz Rebula, tržaški Slovenec iz Šempolaja, profesor klasičnih jezikov, pisatelj z obsežnim opusom, Prešernov nagrajenec. In Zora Tavčar, Štajerka iz Loke pri Zidanem mostu, profesorica primerjalne književnosti in slavistike, pisateljica, tudi avtorica številnih radijskih iger in oddaj, ki je lani dopolnila 75 let. Oba stalna sodelavca raznih revij, časopisov, srečanj v Dragi, Slovenskega radia v Trstu. Zakonca s 3 hčerkami. Razpeta med zeleno Loko, kjer preživljata glavnino časa, in njune občine pri Trstu, kjer mi jo je uspelo ujeti za intervju. Prvič sta se srečala pred več kot pol stoletja v slovenskem seminarju Ljubljanske univerze. Osebno pa spoznala nekoliko pozneje, v klasičnem seminarju, ko je tista študentka, ki jo je bil on že prvič opazil, oblečeno v sinjo pleteno obleko, prišla po svojo štipendijo in ugotovila, da je referent za štipendije na Filozofski fakulteti tisti mladenič, ki je bil s svojim polemičnim nastopom v slovanskem seminarju tako ugajal, da si je takrat rekla, takšnega bi imela za moža. Zbližala jo je, rojenega pesimista in rojeno optimistko, oba pa zelo, skoraj preveč umetniško občutljiva, prav literatura. Gospa Zora, gospod Alojz, sta pravi doživki, v tem smislu, da svoje življenje preživljata na tej in oni strani meje, ki kljub vstopu Slovenije v Evropsko unijo še vedno obstaja. Kako sta jo doživljala nekoč in kako zdaj? Kako sem doživljal mejo, je dovolj razvidno iz mojih dnevnikov. Prva leta je sploh vladal nekak skoraj da azijatski sistem. Izstopiti si moral iz vlaka, iti v stražarnico v vrsti, vrstili so se pregledi, vse skupaj je bilo žalostno in ponižujoče. Z umiranjem režima je tudi prestopanje meje postalo znosnejše, čeprav nikoli sproščeno. Ko si šel v Jugoslavijo, si pač vstopal v državo s policijskim sistemom, zmeraj negotov, ali te ne bodo ustavili in zasliševali. To so bili travmatični trenutki, čutil si se grešnega, pa če si imel kak greh nad sabo ali ne. Višek je ta policijska nervoza na meji dosegla ob Kocbekovi aferi leta 1975, z izidom znane zelene knjige s Kocbekovim intervjujem, v katerem je omenjal pomor domobrancev. Takrat je zadostovalo, da je kak potnik imel priimek, ki je dišal po Pahorju ali Rebuli, torej po avtorjih, ki sta to knjigo izdala, Boris Pahor in intervjuvanec, pa je že moral z avtom na stran na pregled, če tudi ni imel o Kocbekovi publikaciji pojma.
režim kot da je znorel. To so čutili tudi njegovi akterji, zato so izumili popolnoma izmišljene parole, da je alarm tolikšen zaradi poskusa vdora hrvaških ustašov pri Gorici. Popolno spremembo sistema sem začutil, ko sem šel prvič čez mejo v demokraciji. Bilo je, kot da bi šel čez podnevi, potem, ko sem ves čas hodil po noči. Res, spremembo sistema sem sam najbolj občutil na meji, bolj kot če sem vzel v roke katerega od demokratičnih slovenskih časopisov. Ni bilo več živčnosti, ni bilo strahu. Tudi z otroki smo doživljali bridke stvari. Dali so nas, na primer, z večernega vlaka in nas pustili do jutranjega v mrazu na postaji, brez čakalnice. Ali pa me, ko sem bila v Sloveniji, on pa v Trstu, niso pustili dol. Nekoč se nisva videla od 3. meseca moje nosečnosti do takrat, ko je imel otrok 6 mesecev in je šla njegova mama na konzulat protestirati, da so mu potem dovolili gor in je končno videl otroka. Teh epizod je bilo ogromno in jih ima verjetno vsak nekdanji jugoslovanski državljan, vključno s partijci. Oba sta študirala v Ljubljani, pozneje pa sta se odločila za Trst. Kako to? Bil sem italijanski državljan. Ko sem šel študirati v Ljubljano, nisem imel pred sabo nobenega življenjskega načrta, razen da bom študiral klasično filologijo. Malo pred koncem študija je profesor Grošelj prišel vprašati, ali me zanima kariera na univerzi. Nisem rekel ne, a dejansko sem bil brez zadevne ambicije. Čez nekaj mesecev pa je spet prišel in rekel, da grem v Trst. Razumel sem, da je bilo moje ime politično črtano in tega nisem nikoli obžaloval. Kot srednješolski profesor sem se lepo počutil, učil sem predmete, ki so jih v Sloveniji ukinjali in na koncu tudi ukinili. Ta vaš tržaški svet je bil najbrž tudi svobodnejši. Tu je bil dejansko Zahod, svojo demokracijo in svobodo. Nekaj drugega pa je bilo seveda moje počutje člana slovenske narodne skupnosti. V tem pogledu sem se čutil manjšinca v boju za svojo ogroženo identiteto. Vendar nisem imel z italijanske strani nikoli v hiši enega samega obiska tajne policije, čeprav sem se notorično izpostavljal za slovenske stvari in bil celo kandidat na volitvah. S tem ni rečeno, da Italija nima svoje tajne policije, še kako jo ima. In pri njej so vsi lasje prešteti. Toda policija demokratične države me pušča pri miru in me zato ne briga. Nekaj drugega je pa policija policijske države, ki ti po noči hodi trkat na vrata, te zapira, te izsiljuje, na sodiščih diktira sodnikom višino kazni. Vi, gospa Zora, pa ste seveda sledili možu. Bilo je nemalo ovir. Ker mi v Italiji niso priznali diplome, sem jo morala na novo opraviti na Milanski univerzi. S tem sem dobila doktorski naziv in redno zaposlitev. Vajne izkušnje z Udbo na tej in oni strani meje so znane. V tem kontekstu me zanima vajno mnenje o lustraciji. V Sloveniji je ni bilo. Mnenja o tem, ali je bilo to dobro ali slabo za slovensko demokracijo, pa so deljena. Vse obiske Udbe sem si zapisoval in jih potem v svojih dnevnikih tudi objavljal. Doslej z tiste strani ni bilo nobenega očitka, da bi si kaj izmišljal. To sem počel, da ne bi bilo skrivnosti, o čem smo se pogovarjali. Nisem revanšist, ampak sem bil vseeno preprečil, kot so na Češkem, dostop na odgovorna mesta vsem bivšim članom tajne policije in prostovoljnim konfidentom. Mislim, da je to najmanj, kar bi nova demokratična država morala uzakoniti. Znano je, da so bile nekatere demokratične osebnosti, kot na primer dr. Bučar in profesor Peterle, proti lustraciji. Če sem prav obveščen, se Peterle lahko pohvali, da ni odpustil niti tajnice prejšnjega komunističnega premijeja. Kot kristjan sem ravnal vzorno, kot državljan bi morda lahko bil zahtevnejši.
Sam se z ilustracijo nisem ukvarjal, ne vem, koliko je zalegla na Češkem, ker so menda veliki ilustriranci vrgli na kapitalsko področje. V Sloveniji je prišlo pa do tega brez vsake ilustracije in bi verjetno prišlo tudi z njo. Kapital je šel v roke dedičev partije in Udbe, torej ljudi, katerih deklarirani nazor je bil boj proti kapitalu. V tem vidim žalostno perverznost, ki meče svoje vrstno luč na ves naš, tudi predvojni komunizem, saj izziva vprašanje, ali je bil med komunisti sploh kak resnični komunist, ali pa je bil Marks samo pretveza za oblast. Povedali so mi, da sem na Udbanetu. Moj mož se je zelo začudil, češ. Jaz sem imel toliko opravka z Udbo, o njej sem pisal, na seznamu pa si ti. Tedaj sem se razjezila in začela pisati Zora.net, te naše grozne spomine na čas, ko nas je spremljala Udba. Predlagala sem Mladiki, da bi jih izdala, a so nekateri v uredništvu rekli, da bi to koga prizadelo. Prav, če se komu zdi, da je prezgodaj, jih bom pač napisala zase, tako da bo vse črno na belem. In zdaj se mi poraja vprašanje, če bi hoteli na Slovenskem izpeljati ilustracijo, koga bi postavili v vrsto? Vse vidite, kako se bivši levijo, menjavajo stranke, skačejo kot bolhe z enega na drugega psa. Gre za to, ali so bili ali niso bili. Na Udbanetu sem našel vsaj dva človeka, ki absolutno ne spadata tja. Prijatelja Franca Jezo, emigranta, strastnega protikomunista in borca za slovensko državo, in doktorja Antona Kacina, kremenitega kristjana, skalnatega človeka. Pa bi lahko navedel še koga. Skratka, na seznamu imaš kup čistih ljudi, pogrešaš pa tipe, ki so bili notorični konfidenti Udbe. Teh tam ni. Tako da je to nezanesljiva zadeva. Ko gledaš ljudi, za katere se ve, kaj so bili, zdaj pa sedijo na mestih, kjer v demokratični ureditvi sploh ne bi smeli sedeti, si namreč misliš, ilustracija bi bila dobra, toda kdo bi si upal to narediti in reči, da so komunisti, ki so bili visoko na položajih, ne smejo biti na takih mestih in celo držati ves denar v svojih rokah. Tudi se mi ne zdi prav, da je kakšen bivši član CK-ja poslanec v Štrasburgu. Vrnimo se k Trstu, za katerega se zdi, da ga ima Zora Tavčar, priseljenka, raje kot Alojz Rebula domačin. Sta zaskrbljena nad usodo slovenske narodne skupnosti na Tržaškem? Mislita, da bi bilo mogoče njen nerazvoj zasukati v drugo smer, ali pa gre za neko neizbežnost, usojenost? Govoriti o kakšni slovenski prihodnosti v Trstu je težko. Predvsem je tu tragično dejstvo naše demografske depresije, naše biološke jalovosti. Če pa ni Slovencev, tudi slovenska kultura nima kaj početi. Tega problema levica sploh ne čuti, kakor ga ne čuti niti v Sloveniji. Ampak vsaj tukaj bi ga morala čutiti, a ga ne. Dosti večji narodi to čutijo. Vzemite nedavno izjavo nemškega kanclerja, da je brez otrok Nemčija brez prihodnosti. In to 80-milijonska Nemčija. Naš Primorski dnevnik, ki je bil agenturni list ljubljanskega režima, pa je ne tako davno tega propagiral kontracepcijo. Bil je proti temu, da bi Slovenci imeli več otrok. Moj mož vidi usodo slovenske narodne skupnosti predvsem v tem, da bi bilo več otrok. Saj lepo je, da so otroci. Toda nič ne pomaga, če tisti, ki so, v šoli ne dobijo narodnostne vzgoje. Če sama slovenska politika in levičarski mediji propagirajo modno multikulturnost v tem smislu, da se je treba čim bolj vklapljati v večinskost, delati čim več z Italijani. Prihaja do tega, da bo 10 Slovencev, če je zraven en sam Italijan, govorilo italijansko. Tudi doma ni več zavesti, da bi otroke učili slovensko in poudarjali, da je to vrednota. Pomagam urejati tržaško kulturno in vzgojno revijo Škrat in vidim, kako se urednica trudi, da bi opozarjala na te probleme, ki imajo že kar dolgo zgodovino.
Pred davnimi leti je prišla predavati v Trst neka profesorica iz Slovenije in začela govoriti o poučevanju slovenščine na dvojezični šoli. Skočila sem v zrak. Mi nimamo dvojezične, ampak slovensko šolo. Že takrat se je začelo. Med posameznimi učitelji se je pojavila metoda, da moraš prilagoditi poučevanje vseh predmetov v slovenščini tistim, ki so Italijani, da ne bodo prikrajšani. In nihče, razen redkih slovenskih družin, ne vzgaja v duhu te prave zavednosti. Poglejte samo mrtvilo na levičarski strani, potem ko so imeli pod prejšnjim režimom milijarde in milijarde. Danes je tu edina slovenska založba, ki res dela, Katoliška mladika. Poglejte, koliko knjig so izdali, zdaj pa se celo pojavljajo očitki, da ta stran krade avtorje levici, ker je bila mladika pač pripravljena izdati pesmi Miroslavu Košuti. Zanimivo je vaše poudarjanje, da je protiasimilacijski okop, ki najdlje zdrži, praviloma katoliški. K tej misli me je napeljal zgled slovenstva v Ameriki. Ne samo v Argentini z njenim znanim znamenitim čudežem, ampak tudi v Združenih državah in v Kanadi. Dovolj je, da pogledate po površini, tisk, podporna društva, družabnost. Vse to je skoraj izključno v režiji cerkvenih organizacij, tako da če ukineš katoliško prisotnost, dejansko zbrišeš slovenstvo. Slovenska izseljenska matica je zmeraj imela zadosti denarja, da je lahko skrbela za levičarski del in so tudi marsikaj naredili. A tja so pošiljali predvsem svoje ljudi iz Slovenije. Vendar Amerika nima nobenega levičarskega slovenskega lista, nobene publikacije. To je res, niti kulturnih domov. Skoraj vse so zgradile katoliške skupnosti. Alojz Rebula, katoliški pisatelj. Zora Tavčar, poetična realistka. Kako gledata na ti dve oznaki, ki sta se vaju prijeli? Za vas, gospod Rebula, vem, da ne marate, vas kar pocitiram, onegavljanja s krščanskim in katoliškim. Katoliški pisatelj mi ni všeč v dveh pogledih. Prvič, nikdar se ne predstavljam kot pisatelj, ampak samo kot srednješolski profesor klasičnih jezikov. Drugič, oznaka katoliški me niti malo ne spravlja v zadrego, če sem v intervjuju, iz katerega citirate, reagiral, sem zato, ker sem imel vtis, da jemlje katolištvo kot nekaj izjemnega, kako da je katoliški pisatelj v Sloveniji neka čudna, redka žival. Za božjo voljo, po tolikih stoletjih katolištva, potem, ko je bila naša kultura večinoma katoliška, naj bi bil katoličan kar naenkrat nekaj izjemnega, čudaškega, ekstravagantnega, eksotičnega. Pisatelj je pisatelj. Zakaj pa ne rečejo komunistični pisatelj, socialistični pisatelj, katoliški pa? Zato, da dajo pečat, da bi s predznakom križa koga odvrnili od branja. Seveda pa ne moreva posploševati, kot da to velja za vse. Na vse zadnje sta mi Feri Horvat, nekdanji komunist, in Janez Drnovšek poslala ob 80-letnici čestitki, napisani osebno, stilom, da sem bil prav presenečen. V slovenskem prostoru pa ti takšna oznaka vseeno nekaj jemlje, ker bo polovica ali 3/4 ljudi reklo, kaj bomo brali te pobožne stvari. Spominjam se, da sem nekoč predstavljala 2 literata na radiju in eden od njiju je dejal: Rebulovi, ki ste katoliška familija, kar poskočila sem. A veš kaj, ne boš lepil etikete vsej družini na čelo, v familiji Rebula je 5 glav in vsaka misli po svoje. Oprostite, da vprašam, se vaš katolicizem, gospa Zora, razlikuje od moževega? Sem iz stare katoliške družine, nisem pa tako pobožna kot moj mož, ali kot bi on rad. Zora je imela 2 strica duhovnika, jaz pa prihajam tako rekoč iz polpoganskega okolja. Pravzaprav si konvertit. Gospod Rebula, ta vaša najdba vere, ki vas je rešila pred depresijami, je res zavidanja vredna. Vera je dar, nekomu dan, nekomu ne. Ne delam si iluzij o sebi, toda 50 let je že minilo, odkar nisem več videl psihiatra.
Čeprav je moji ženi predtem rekel zdravnik, veste, ta človek ne bo nikdar zdrav, kar je bilo res neetično od njega. Sej tudi zdravniki ga lomijo. Po vseh tistih boleznih sem v teh 50 letih napisal ne vem koliko knjig in imel ne vem koliko predavanj. No, z nami je tudi glavni urednik založbe Kulturni center Maribor, Dušan Hedel. Vidimo ga sicer tudi na knjigi, tam naslikanega na platnici, ne? Je prav, da ga pozdravimo tukaj. Ta založba je izdala obe knjigi intervjujev, morda bo potem med pogovorom še kaj dodal. Darka je kot diplomirana sociologinja začela svojo časnikarsko pot leta, kot smo slišali, že 1978 pri tedniku 7 dni iz skupine Večer v Mariboru. Sodelovala je potem pri drugih časopisih in revijah in se krepko vključila v slovensko pomlad, torej v prizadevanja za demokratizacijo in osamosvojitev Slovenije. Sredi 90-ih let je nastopila službo pri dnevniku Večer, pri katerem je bila urednica notranje politike, kolumnistka, po upokojitvi še naprej zunanja sodelavka. Prejela je, kot smo slišali, že tako Tomšičevo v prejšnjem, kot Jurčičevo časnikarsko nagrado v sedanjem ustroju. Izkazala pa se je tudi v leposlovju. Darkin mož Milan Predan, ki sedi tam in je pokrovitelj današnje prireditve, ne, tako piše, in je tu generalni konzul, seveda je tudi časnikar. Pri Večeru je bil 10 let glavni in odgovorni urednik, nato generalni direktor. A pot ga je povedla, kot vemo, v diplomacijo, in to je tudi Darki omogočilo, da se je temeljito vživela tudi v nova okolja, kjer je pač služboval. V Trstu, Beogradu, zdaj pa Celovcu. V knjigi Tržaški pogovori je izbor intervjujev, ki jih je opravila med Slovenci, a tudi med drugimi zanimivimi ljudmi v italijanskem zamejstvu. Tako najdemo slike in pogovore z 18 protagonistkami in protagonisti. Nekateri so bili opravljeni tudi dolgo po odhodu iz Trsta, saj se zelo rada vrača v naše kraje. Izmed 18 intervjuvancev sta dva neslovenska ustvarjalca, profesor Claudio Magris, znani germanist in pisatelj, in nemški pisec kriminalk Veit Heinichen. Vsi Slovenci, ki so, torej ostalih 16, pa niso vsi po rodu Tržačani, živijo in delujejo pač v Trstu. Oba, Magris in Heinichen, sodita v najmočneje zastopana skupina intervjuvancev med besedne umetnike. A prisluhnimo še enemu odlomku iz knjige, tokrat znanemu jezikoslovcu, slavistu, dialektologu, etnografu in tako dalje, Pavletu Merkurju, ki je edini izmed intervjuvanih, ki ga žal ni več med nami. Prosim. Torej, ta intervju z gospodom Pavletom Merkurjem sem imela več intervjujev, tudi enega zelo, zelo dolgega, za 70.000 računalniških znakov, to sem si zapomnila, za Novo revijo, kjer sva se sprehodila skozi njegovo življenje. V knjigo pa sem uvrstila zadnjega, ki sva ga imela, preden je na žalost umrl, in moram reči, da sem ena tistih, ki ga še danes pogrešamo. Narejen je bil ta intervju leta 2012 in to novembra. Oktobra so se kot običajno sklenili Kogojevi dnevi, mednarodni festival sodobne glasbe, in to v Trstu. Tokrat z zborovskim poklonom tržaškemu skladatelju Pavletu Merkurju ob njegovi 85-letnici. Na koncertu v Tržaškem slovenskem gledališču je pevski zbor Slovenske filharmonije predstavil prerez bogatega skladateljevega opusa posvetnih in sakralnih skladb ter znamenitih priredb ljudskih spevov. Pavleta Merkurja zaradi težav z zdravjem na koncertu ni bilo. Nas je pa po njem prijazno sprejel na svojem tržaškem stanovanju v ulici Rossetti. Ne, nismo se pogovarjali samo o glasbi, saj je Merkur počel v življenju še marsikaj drugega. Vrsto let je pa v slovenščino na tržaških višjih srednjih šolah, bil glasbeni urednik na slovenski postaji Radia Trst A,
Preučeval je kulturno izročilo Slovencev v Italiji, nabiral ljudsko blago po Reziji in Beničiji, raziskoval tudi krajevna imena in priimke, pisal knjige in vselej in povsod, kot se rad krepko pošali, scal proti vetru. Ampak nisem bil edini, imam nekaj dobrih pajdašev na različnih straneh, v smehu doda. Gospod Merkur, kdaj ste napisali zadnjo skladbo? Leta 2004. In to, kakšna ironija usode, tišina, il silencio, za otroški zbor in flavto. Na besedilo mladega dekleta, ki je ustvarilo 7 preprostih verzov in dobilo nagrado. Če bi znali znameniti pesniki pisati tako. Od takrat živite v glavnem tišini? Ne morem več poslušati svojih skladb, ki jih znam na pamet. Slišim pa jih z notranjim ušesom, ki pri skladatelju ne more usahniti. Več kot desetletje sem bil glasbeni urednik na tržaškem radiju in ne bom menda še zdaj poslušal vedno istega Beethovna, Mozarta in tako dalje. Danes poslušam, če jo dobim, samo še kakšno ploščo mladih skladateljev, ki jih še ne poznam. Radija sicer ne poslušam, to je bilo nekoč moje delo, služba in nočem več delati. Televiziji pa sem se moral zaradi neozdravljive bolezni oči, ki počasi napreduje, odpovedati že leta 2004. Avta ne vozim že 15 let, tudi plezat ne hodim več. Kam ste hodili plezat? S Primožem Ramovšem, ki me je učil prostega plezanja, sva hodila v Julice, v Zahodne Alpe. Kolikokrat sem ga slišal Ramovša: Pavle, če ne boš naredil pravilno tega koraka, si mrtev. Veste, v mojih žilah tečejo 4 vrste krvi in menda se ne bodo borile med seboj. 4 vrste? 5 osmink je slovenske krvi, po materini strani pa 1 osminko furlanske, italijanske in češke. Le da so ti Čehi, ki so se priselili v Tržič na Gorenjsko, že bili ponemčeni. Zato sem svojo babico govoril do njene smrti samo nemško. Še danes znam, nisem pozabil. Sploh pa, in to je spet ironija usode, ne pozabljam dejstev, dogodkov, ampak imena. Imena, ki so bila dolga leta predmet vaše raziskovalne strasti. Ja, poznal sem preveč ljudi, se ukvarjal s preveč stvarmi. Nisem človek, ki bi od prvega do zadnjega dne opravljal eno samo delo. Počel sem vse, kar me je zanimalo. Moja glavna lastnost je radovednost. Pri Mladiki ste izdali drobno knjižico, priročnik 1300 primorskih priimkov. Kaj pa je z vašo obsežno raziskavo z tega področja? Knjiga je v tisku in bo imela čez 500 strani, vsebovala bo priimke, vzdevke, osebna imena, imena krajev in hvala Bogu, da sem imel od začetka to zamisel, drugače bi bilo delo manj popolno, poklice. Kajti ogromno priimkov izvira iz poklicov. Je vaše delo omejeno samo na Trst? Tako je, na Trst, ki je bil mesto z obzidjem, znotraj katerega je živelo 5000 ljudi. In jaz sem ugotovil vse podatke za več kot 4000 ljudi v obdobju od leta 1307 do 1406, torej za eno celo stoletje. Se vlečejo ta imena tudi v današnji čas? Tudi, a bolj malo, kajti Trst, to obmorsko mesto so ljudje, v to obmorsko mesto so ljudje prihajali in iz njega odhajali. Ko sem se leta 1959 priselil v to četrt, kjer živim še danes, je bilo to mirno, lepo, meščansko okolje. Danes je to tretji svet, v katerem živijo v razdalji 200-300 metrov Romi, Srbi, Kitajci, Afričani. Danes je v Trstu več Srbov kot Slovencev, kmalu bodo prevladujoči. Jih je že slišati, že zahtevajo. Veste, Srbi so nacionalisti. Ko ste se v Gorici takoj po vojni vpisali v zadnji razred slovenskega klasičnega liceja, menda sploh niste znali dobro slovensko. Le za silo, kakšno besedo. Če bi starši doma z mano in z mojim 2 leti in pol mlajšim bratom govorili slovensko in bi jim midva to povedala, bi takoj izgubili službo. Morali bi si, kot številni očetovi prijatelji, izseliti.
Zato so z nama govorili italijansko, sorodniki z mlekarico, s Perico in z drugimi, ki so prihajali v hišo, pa slovensko. Tako otroci v šoli nismo mogli reči, da govorimo slovensko. Mati je naju z bratom začela doma učiti slovensko, ko je brat dopolnil 13 let in je že bil zmožen konspirativnosti. Z njo sva brala učbenike za otroke in morda kakšne Kosovelove poezije, ker smo bili z družino Kosovel prijatelji. Zato sem eden redkih, ki izgovarjam ta priimek pravilno, namreč Kosovel, z naglasom na zadnjem slogu. Kosovel. Živo se spominjam, da je najmlajša Srečkova sestra Tončka na moje vprašanje, kako se prav naglaša, rekla, da njihov oče, učitelj, tistemu, ki ga je nagovoril z naglasom na prvem zlogu, torej Kosovel, sploh ni odgovoril. Kosovel, veste, je tisti, ki vleče koso. Na steni vidim tudi portret skladatelja Marija Kogoja. Z njim ste se veliko ukvarjali. Kogoj je bil sin Slovenca in italijanske prostitutke. Sam sem dobil dokumente iz Tržaškega urada, ki to dokazujejo. Ulica, kjer je nazadnje stanovala, namreč točno pove, kaj je bila. Kogoj je bil schizofrenik, matast po naše. Kdo vam tiska zajetno knjigo o imenih in kdaj bo izšla? Tiska mi jo založnik iz istega poslopja, v katerem je Tržaški državni arhiv. Gre za neke vrste akademijo znanosti, v katero se ne moreš vpisati, lahko si le izvoljen. In med 60 stalnimi člani so 3 Slovenci, med njimi sem jaz tretji. Ker preučujejo tržaško zgodovino, je bila moja dolžnost, da dam knjigo v tisk njim. Seveda bo izšla v italijanščini. Samo knjigo o ljudskem izročilu, ki sem ga zbral, sem izdal dvojezično. Na očitke, zakaj sem to in ono pisal v italijanščini, ne v slovenščini, odgovarjam, če bi me prosili Slovenci, bi napisal tudi zanje. In na pripombe, zakaj sem dal določene dokumente italijanskemu arhivu, pripominjam, da bodo tako Italijani brali tudi slovenska pisma in članke, medtem ko italijanskih v Ljubljani v glavnem ne. Bo to vaše zadnje delo, ki bo izšlo? Ne, sem pa imel z njim 10 let zamude, ker je moje delo prekinila huda ženina bolezen. 2 leti in pol sem jo sam negoval doma, tako je namreč želela, ni hotela pomoči tujcev, pa tudi otroka, hčerko in sina ni marala vpletati. Ustregel sem ji, ker sem jo imel rad. To je zdaj moja predzadnja knjiga, zadnjo sem izročil prijateljem, da jo izdajo po moji smrti, ker nočem, da se name jezijo ljudje, ki jih omenjam. Je torej avtobiografska? Gre za kratek življenjepis, 10 poglavij, v katerih sem popisal samo pomembne reči in poravnal račune. No, poleg Magrisa in Heinrichena lahko preberemo še pogovore z naslednjimi pesniki in pisatelji ter esejisti. To so Dušan Jelinčič, Marko Kravos, Evelina Umek, Alojz Rebula in Zora Tavčar-Rebula, kot smo slišali, Miroslav Košuta in Pavle Merku. Sledijo igralci, tu prisotna Maja Blagovič in Vladimir Jurc, Adrian Rustja, Miranda Caharija in Anton Petje. In še javni ter kulturni delavci, ekonomist, bivši dekan Ekonomske fakultete v Trstu Ivo Panjek, predsednik Društva slovenskih izobražencev, organizator Drage Sergi Pahor, odgovorni urednik Mladike Mari Maver, prevajalka in kulturna delavka Darja Betoki. Vsak pogovor pa, kot smo lahko tudi opazili ob branju teh 2 odlomkov, pa razpira širok razpon, torej širok horizont splošno slovenskih in človeških vprašanj, ne samo biografskih ali delovnih, recimo. Verjetno se je kdo vprašal, ko sem našteval te imena, kje je Boris Pahor. No, njemu bo gospa Darka posvetila posebno knjigo, več intervjujev, samo z Borisom Pahorjem. In ko smo predstavljali to knjigo v Trstu, je zjutraj 4 ure
Ne vemo, če je ona matrala Pahorja ali Pahor njo, ker Pahor je tudi težko ustaviti, ko se zaplete z njim v pogovor. Ta knjiga, mislim, da bo, ne vem, če nam bo založnik povedal, ta bo kmalu išla pred Celovško. Ne? Verjetno bo sledila tudi knjiga o Gorici ali o Videmski pokrajini. Kot je že izdala knjigo Beograjski pogovori, ki ima podnaslov Največje presenečenje so Slovenci. S tem smo nekako orisali vsebino te knjige, ampak zdaj je čas, da se malo tudi z avtorico pogovorimo. Ti intervjuji so dokument časa. Ona tih nisi spreminjala več. Ne? Recimo, kar smo slišali, tista Merkurjeva knjiga med tem išla seveda, debela, v italijanščini tiskana, tista posmrtna knjiga pa še ni išla. In ne vem, če jo bo kdo izdal ali ne, kdo jo točno ima, kaj točno vsebuje, tega ne vemo, dejansko še ni prišla na svetlo. Potem, recimo, kar smo govorili o Rebuli, ne? Med tem je ena izmed 3 hčerk umrla, kot ste verjetno slišali, ne? Izdal pa je še nekaj knjig po tistem. Ne? Tako da bi se dalo posodabljati, ampak nima smisla, ker to je dokument časa. Ne? Kako ti gledaš na svoje intervjuje? Meni se zdi, ker pri vsakem intervjuju je letnica zraven in se mi zdi, na katere mogoče to odvrača od branja, meni pa se zdi ravno to zanimivo. Ker neke distance, že jaz osebno, ko gledam, mi je zanimivo in bralcu najbrž tudi, ko gleda z neke distance na človeka in na njegovo delo. Tisti, ki seveda te ljudi kolikor toliko poznajo. Čeprav mislim, da bi jih moral vsak povprečno razgledan Slovenec delno vsaj poznati, ker so to ljudje, ki so res veliko naredili vsak na svojem področju, tudi za slovenstvo in s tem tudi za matično Slovenijo. Bojim se edino, da pri tej knjigi, ki bo naslednja, pri Borisu Pahorju, tukaj so rahne nevšečnosti, kajti gospod Pahor ima tako krasen spomin in tako je čil pri svojih 104 oziroma že skoraj 105 letih, da vedno znova hoče kaj dodajati. In tudi vedno, ko pridem k njemu, me skrega, ker sem od prejšnjič zagotovo nekaj pozabila, kar mi je on naročil. Recimo na zadnje, to mi je bilo veliko čast, avgusta, ima on rojstni dan, mi je predlagal tikanje po vseh teh letih, odkar se poznava in sva res tudi ogromno intervjujev naredila. Tudi enega tako zelo dolgega za Novo revijo, ko je še izhajala ob njegovi 90-letnici. Torej najno dobro znanstvo, poznala sva se že prej, ampak res dobro znanstvo, 15 let je dolgo. No in mi je predlagal tikanje, sem ga tako sprejela, težko, mislim, je težko, takšno avtoriteto tikati, ampak sem se nekako skoncentrirala. Potem pa sem čez en mesec ali 2 spet prišla k njemu in sem že vmes tako nisem bila več natrenirana in sem mu rekla vi in me je takoj skregal. Si pozabila, zadnjič sva rekla, da se tikava. Ima odličen spomin in hoče pri teh svojih intervjujih tudi vedno kaj dopolnjevati. Tako da midva bova, to bo pač knjiga, kjer bo kompromis sprejet, da bo od zadaj, bom vključila njegove opombe, vsaj tiste, ki se tudi meni zdijo nekako potrebne. Drugače pa so intervjuji, se mi zdi najboljše, da tako izidejo, tako kot so takrat bili v tem periodičnem tisku. Zdaj, v vseh teh intervjujih, razen recimo z Magrisom ali s Heinikenom, se pojavlja kot rdeča nit tudi slovenstvo, odnos do primorske zgodovine, do nekdanjega preganjanja, trpljenja, fašističnega raznarodovanja in tako dalje. Kako ti gledaš na tržaške Slovence zdaj, ko si se sprehodila malo po Srednji Evropi? Torej, zdijo se mi zelo zanimivi, posebni, z zelo zapleteno zgodovino, ki jo
tako z bolečino marsikdaj pestujejo in jim to nekateri zamerijo, ampak jaz nisem med njimi, ne? Ker sploh se in pri osebnih zgodbah in pri teh kolektivnih, ne, zgodovinskih, vedno si rečem, kdo sem jaz, da bi sodila, ne? Kako bi se, Bog ve, kako bi jaz, če bi v tem položaju, ne, bila. Tudi se mi zdi, da v Sloveniji, ne, recimo moja generacija, pa tudi mlajša od mene, je strašno malo vedela o tej zapleteni zgodovini, poznala je eno plat, ne, tako kot pač tudi slovenske, tako tudi te zamejske, ne. Zato se mi zdijo takšni intervjuji, ne samo moji seveda, ne, dragoceni. Ne, Maribor ima tradicijo primorskih priseljencev, predvojno je bilo nešteto društvo športnih, pevskih in tako. Je to splahnelo? Ja, meni je žal, da se s tem, ne, zelo malo ljudi je s tem tako ukvarjalo, da bi se to nekako populariziralo, da bi ta vednost v mestu obstajala, ne. Eden od njih, je Tone Partlič, moram reči, ki ga omenjam tudi zato, ker vem, da ga tudi vi tukaj poznate, ker večkrat pride sem, ne. On je napisal recimo knjigo Sebastian in most, ki je sicer roman, ne, ampak v njem nastopa Primorec, ne, ki pride v Maribor in prinese novo znanje in tako novega duha. Ne. Malo se o tem ve, ne. Zagotovo pa so ti Primorci veliko mesto dali in res moram reči, ne, čeprav imam jaz svoje mesto rada, ampak moram biti tudi kritična, niso bili vedno najlepše sprejeti, o tem se pa sploh molči, ne. Žal pa je zelo... Menda v Mariboru boljše kot v drugih krajih po Sloveniji. To je lahko tudi tolažba, ja. Ne bom generalizirala, ne, ampak poznam neke zgodbe, ne, da tudi ne je bilo pač malo tega, ne, prišleki, ne, ki odžirajo, ki odžirajo kruh in tako, ne. So pa Primorci, ne, seveda prinesli, ne, to slovenstvo svoje, ne, zraven, ne, to svojo odprtost, ta živahen temperament, ki ga sicer Štajerci, ne, tudi imamo, ampak, ne, vseeno, ne, je to neka druga živahnost, tako da so veliko dali, ja, Mariboru. In mene bi zelo mikalo se lotiti, ampak mislim, da mi ne bo uspelo. Tudi knjige, recimo, ne, Primorci v Mariboru, ne, pogovorov, ampak teh ljudi, ne, tako v glavnem nekaj si jih intervjuvala, ne? Ja, nekaj sem jih, ampak v glavnem pa, ne, jih ni več in njihovi potomci so se, bom rekla, hitro naturalizirali in so že sami pozabili, da so Primorci. Res pa je, da med Štajerci in Primorci, to pa se mi zdi, da ni stereotip, da, ne, obstaja nekakšna simpatija, ne, in da je imel Pavle Merkukar prav, ko je včasih rekel, da najslabša stvar, ki ločuje Štajerce in Primorce, je Tromostovje. Kako bi se še razumeli, če bi ne bilo Tromostovja, ne? Mislim, da to je bilo seveda v šali, ampak jaz vem tudi svojih izkušenj, da smo se študentje zelo, ne, družili, Štajerci in Primorci v Ljubljani. Tako da so, ja, tudi te... Morda bi oba ostala gosta, ki sta tudi Mariborčana, ampak 30 let živita v Trstu in delata v Trstu, malo odnos do Trsta in tudi vtisi ob branju te knjige, ne? Ja, jaz se absolutno ne čudim, da se Primorci boljše počutijo v Mariboru kot v Ljubljani. To je pač dejstvo. Ker je pač družba bolj odprta in nekako poleg tega so te vezi. Midva pa moram reči, da ni samo 30, jih je 35 let, ne, in pravzaprav najdlje sva tukaj, ne, mislim, na Primorskem in sva pa tudi en vtis dobila, ne. Mislim, ja. Včasih je lep, včasih pa malo manj lep, ne. Včasih ima človek občutek, da čeprav si 35 let v Trstu, ne, da te kljub vsemu
tiste sredine niso sprejeli za svojega. In da ti na nek način zmeraj, ampak to mi je že Babič razlagal, pa Mira Sardoč, ki Jože Babič je tudi iz Maribora prišel, znan režiser, pa Mira Sardoč, naša velika igralka. Ona je tudi rekla, veš, tudi nikoli ne vzamejo za svojega, no. Midva sicer tega še ne misliva, ampak včasih pa že začutiš kakšne takšne stvari. Jaz moram pa povedati, recimo, to v zvezi s tvojo knjigo bi lahko rekla samo, kadar jo berem, ne? Tudi Zoro ali pa njena razmišljanja, pa njegova, Rebulina, mi je všeč, da nima to nobenih sprememb, ker tako nekako vidiš, kako je od časa, kako se hitro spreminja pravzaprav ta čas. Čas tega razmišljanja enih intelektualcev in ene zrelosti v parih, v 10 letih bi tudi ona dva zdaj popolnoma verjetno drugačno knjigo napisala, drugačne odgovore dala, kot so napisani tukaj, ne? Zato, ker živimo v enem čudnem, hitrem času. Kar se pa tiče samega zamejstva, oziroma tržaške je moje izkušnje, ali pa primorske, da tako rečem, bi pa lahko rekla, da z velikim spoštovanjem, kot Štajerka, ki živi že 35 let na Primorskem, z velikim spoštovanjem gledam na vso zgodovino primorsko in se mi zdi, da z enim takim kot bori, nekim ponosom, ki ga nimajo drugi, pojejo stara Primorska, tako da se me prav čustveno te stvari nekako močno dotaknejo. Zgodovina Primorcev se me močno dotakne, ko pa plavam v morju sedanjosti manjšine, pa moram reči, da je marsikdaj malček preveč slaven. Hvala. Zdaj pa je priložnost, da še ostali prisotni kaj vprašajo, pripomnijo, dodajo. Tudi založnik, če misli res zdaj tiskati še en par knjig, intervjujev. Vsekakor mislim tiskati. Gredo med ljudi ti intervjuji? Ja. Ste zadovoljni kot založnik? Smo, seveda, tržaški pogovori so se najbolje prodajali, oziroma se prodajajo v Trstu, seveda. Tudi v Ljubljani, mogoče ravno v Mariboru najslabši. Ja, ampak mogoče je povedal še eno prigodo o tem, ker je bilo dosti govora danes o mladiki, če izkoristim priložnost. Zgodila se namreč ena koincidenca, zanimiva ponedeljek, včeraj je bila podelitev literarnih nagrad mladike z zadnjega razpisa in neverjetno vse prve 3 nagrade pravzaprav so dobili naši avtorji poezije, seveda za poezijo so dobili avtorji naše založbe, Marija Švajcer, ampak razpis je sve bil anonimen. Prvo nagrado, tretjo nagrado pa Dare Goznikar, ki smo mu tudi pred kratkim izdali prvenec. Drugo nagrado pa, verjetno veste, Leo Detela z Dunaja, ki pa ga tudi čutim nekako kot avtorja naše založbe, saj sem v prvi intervju leta 92 naredil življenjski intervju za Dialoge. Tako da se to sodelovanje med Štajersko pa Trstom poglablja, se vprečujem glas. Ste ganjeni? Ja. Ja, tudi. Ganjen od virusa. S potovcov načrtujemo seveda najprej z Borisom Pahorjem, smo že 2 večja obiska, kot ste omenili prej, opravili pri njemu in pa seveda upamo tudi celovške pogovore. Celovške pogovore lahko že jutri naredimo. Borisa Pahorja pa upamo na dnevi knjige aprila, da bomo predstavili v Univerzitetni knjižnici, kjer bo naša založba, upamo, odigrala letos eno izmed pomembnejših vlog na dnevi knjige v Mariboru. Hvala. Še kdo izmed prisotnih? Ja, sem kratko. Domača založba tudi mora nekaj. Ja, nujno, ja. Pariramo. Če se vse te intervjuje skupaj vzamete in naredite neko skupno sliko, kako ocenjujete bodočnost primorskih Slovencev?
kam gre ta ja, da se bodo držali, ali to nekako razvodeni počasi, kaj je vaš vtis? Jaz mislim, da se bodo obdržali, čeprav ne, kljub pesimističnim tonom, ki jih je tudi zaslediti v intervjujih. Recimo Rebula in Zora Tavčar razpravljata v tem intervjuju ravno o tem, kako niti skrb za jezik in za kulturo nič ne pomaga, če Slovencev ni. In seveda mislita pri tem na rodnost, na to, da je pač vedno manj otrok. Jaz mislim, da preveliki optimisti, ni treba, da smo tako črnogledi nad vse, pa tudi ne. Me pa zanima, bi me zanimalo, kaj misli tukaj Ivo. Ne ostanimo pri knjigi. Mogoče pa se mi tako zdi, ker to hočem verjeti. Ostanimo pri, kako se je rekla, rahlem optimizmu. Rahlem optimizmu, ki še obstaja. Res je, da meni gre to tarnanje, ki ga je v Sloveniji ogromno, in ta črnogledost vedno bolj na živce, mogoče tudi zato sem tako, ne mislim zdaj na to vprašanje vaše, ampak nasploh. Vedno poudarjanje samo črnega, slabega, tako da prav se treniram, da sem optimistka, ampak seveda zmerna optimistka, ker mojim letom primerno ne morem biti več naivka. Če dovolite, jaz bi z vprašanjem nadaljeval, v čem vidiš razliko med Slovenci na Primorskem, to so tržaškimi in goriškimi Slovenci, in Slovenci na Koroškem? Torej, meni je bilo zelo zanimivo zdaj brati še enkrat Marija Maverja, ki ga najbrž vi vsi poznate. Takrat sem izpostavila, ne vedoč, da bom nekoč na Koroškem, da je na Koroškem še težje kot v Benečiji in Reziji, kjer je seveda položaj, kar zadeva slovenstvo, slabši od tržaškega. Z anekdoto, pa zelo na hitro, da ne bom filozofirala, bi pa rekla, tako vidim, prva razlika, ki jo vidim, je ta odnos, to mi je zelo zanimivo, odnos Slovencev do države, katere državljani so. V tržaški Slovenci Italije ne čutijo kot svojo državo, vsaj ta generacija, s katero sem se jaz družila, zelo mladim nisem, ampak ta generacija ne. In kadar bo neka pomembna neka tekma, recimo zanimivo nogometna, in če bo italijanska reprezentanca igrala, ne vem, bom rekla zdaj seveda tako na pamet, z nigerijsko, bodo navijali za Nigerijo. Ne bodo navijali za Italijo. Medtem ko tukaj pa se mi zdi, da vi čutite Avstrijo vseeno kot svojo državo in boste navijali za, če bo igrala Avstrija, ne vem s kom, problem je edino pri Sloveniji. Dobro, to je specifična situacija, ampak ko bo Avstrija z nekom igrala z Nigerijo, naprimer spleto na pamet, boste navijali za Avstrijo. To mi je tako, nekako padlo v oči. Drugače pa so seveda, to je razlika, so pa seveda podobnosti in v dobrih plateh in v slabih plateh tega ohranjanja jezika v šolstvu. Dobro, šolska sistema sta sicer različna, ampak gre za to tudi v Trstu se vpisujejo, je vedno več Italijanov, ki se vpisujejo v slovenske šole in je ta strah, ta skrb, kako bo s slovenščino, ker je treba potem pač prilagajati nivo,
So neke podobnosti tudi, ampak ta razlika mi je najbolj, no, tako nekako, ne, ki ima seveda ne, tudi svoje zgodovinske zagotovo razloge. O tem vi veste seveda več kot jaz, ne, zakaj je tako. Če me poznaš, ne, verjetno tudi veš. Ko sem rekla, vi mislim vas. Jaz bi rad samo še to dodal. Tudi ta odnos, recimo, ko sem že šolstvo omenila, pardon, to še bi rada rekla, da poznam kar nekaj tržaških Slovencev, ne, tudi goriških, ampak te slabše poznam kot tržaške, ki so se vpisali in doštudirali v Ljubljani, ne, medtem ko tukaj ne hodijo, ne, študirati v Ljubljano tako, ne, nekako so bolj, ne, tržaški Slovenci se bolj vidijo Ljubljano kot, ne, kraj za svoje šolanje, ne. Se pa vpisujejo tudi v Kugljev razred naših. No, ampak to je srednja stopnja, mislim, ne, potem univerza, ne, tukaj hodijo v glavnem na Dunaj pa Gradec, ne, no, ne, to so neke pač. No, jaz osebno menim, ne, da je bistvena razlika v podoživljanju slovenstva, ne, če greš na Tržaško, bodo viseli vse posod slovenske zastave. Na Tržaškem imamo slovenske šole, kjer svoje otroke v slovenstvu poučujemo, o slovenstvu jih učimo. Na Koroškem imamo dvojezične šole. Odnos do slovenstva se izraža na tak način, da smo do slovenskih simbolov dobesedno pohabljeni. Mi ne bomo nikoli razobesili slovenske zastave nikjer na Koroškem. Če si dovolim medklic, torej ste bolj podobni matičnim Slovencem kot primorskim. No, tudi o tem bi se dalo diskutirati, ne. Na Tržaškem in Goriškem imaš pred vsako, kaj pa vem, osnovno šolo slovensko zastavo. Italijansko in evropsko. Ta duh slovenstva veje s čisto drugačnim vetrom, kot je to na Koroškem. To je nažalost, ko jaz to doživljam, da poučujem 35 let na slovenski gimnaziji in vem, kako se je vse to razvijalo in kakšen je ta razvoj, ne, v to smer. In moram reči, da glede slovenstva kot takega smo dejansko na robu propada. Jaz sem pa hotel vprašati, ampak nekje ste mi že približno odgovoril. Namreč to se čuti večja svoboda oziroma večji čut pripadnosti slovenstvu je sigurno na Primorskem. Ampak tam tudi živijo, so te osmice, je to družabno življenje na nek način, ki jih druži. Poleg tega, čeprav en gimnazic reče, je relativno, da rečem, da je Slovenija matična domovina samo zato, ker grem bencin tja narediti, rečejo, ne? Ker grem po bencin v matično deželo. On ne čuti, da je to matično, ampak slovenstvo čuti pa se, da je to narod znotraj večjega naroda. Sigurno je občutek naroda slovenskega, sigurno, ampak ne toliko matičnega. Ampak mene nekaj drugega zanima. Kako je problem s komuniciranjem? Jaz namreč mislim, da je problem govora, da je to problem osebne svobode. Zdaj, jaz sem imel 4 študente, kar sem jaz na akademiji učil, ki so bili z Koroškega. Je bil Tolmajer, je bila Kropivnikova, je bil ta Šaci, ki mislim, da je zdaj Kristof, pa Volkova Lara nazadnje, ne? Z vsemi 4 sem uspel, da smo R odpravili, recimo, ta značilen Koroški. To se pravi, da se da, ne, mislim, hočem reči, to so lepe izkušnje, ampak kam so ti ljudi šli? Zdaj vidim včasih Aleksandra na televiziji nekaj dela, Magda se tu in kje pojavi za Laro, pravzaprav, ne vem, ona je vendarle bila, ampak
Mislim, da je pa Krištof je pa čisto ostal na Dunaju, ali je tukaj, ali dela. Ampak mene je nekaj drugega, kar se jezika tiče. Veste, pri nas na Primorskem je zelo velik problem komunikacije. Naša mladina, zdaj bom govoril o mladini, pustimo zavedne stare ljudi, ki ohranjajo to, ampak mladina, ker tu se kaže, kje smo. Mladina se sporazumeva preko nekega jezika, ki ni ne italijanski, ne slovenski, ne narečni. Je pa neka mešanca vsega. Pa seveda poznamo tudi skrajšave zdaj, kako govorijo in vse to. Ampak nenadoma, recimo, ko morajo v slovenski šoli napisati en esej, pa pride do problemov, zato ker in potem se nekako ne čutijo sposobne. Zdaj pa problem je, imajo kompleks pred matičnim jezikom slovenščino, ki vejo, da je ne obvladajo. Imajo problem pred italijanščino, ki je tudi ne obvladajo, tako kot italijani, ker niso italijani. In zdaj je ta problem, me zanima, ker gospod je rekel, da je na gimnaziji in me prav zato zanima, kakšno je stanje mladine. Ker jaz vidim, kako recimo govorijo tukaj slovensko, da je tu ohranjanje ene slovenščine pa vse. Ampak v vsakdanjem komuniciranju, tu so tisti problemi, pa ne zdaj, da bi človek bil dušebrižnik, ampak kje se izgublja tisto naš jezik pravzaprav na nek način. Pri mladini, to je tisto, kar ko sva midva dala v Trstu otroke v vrtec, sta prišla domov, pa sta rekla, mama, či sedjamo blizek. Ja. Vseeno se mi zgodi, da če grem na Tržaško ali Goriško, bom slišal mladostnike govoriti med seboj v slovenščini. Če pridete zdaj k nam na gimnazijo, boste v odmoru slišali, da bodo dijake govorili med sabo v nemščini. Zakaj? Rad bi pa še povedal, da ti dijaki zato niso nič manj zavedni Slovenci. Mi imamo en problem, vprašanje je tudi problem. Za jezikoslovca to ni problem. Namreč, da so narečja na Koroškem zelo razvejana, zelo različna, to se pravi narečje, podjunsko narečje ali pa zilsko narečje, ti dve narečje ste zelo različni. In da mi nimamo na Koroškem skupnega pogovornega jezika. Razumete, to je problem. Si ga tudi slovenščina nima? Ne, ga ima. V Sloveniji je skupni pogovorni, nihče ne govori knjižni jezik. Če gremo v Ljubljano, nobenega človeka ne slišamo v knjižnem jeziku govoriti. Je nek skupni pogovorni jezik v tem območju Slovenija, tudi Tržaška, Goriška. Nekje se malo bolj razlikuje, drugot malo manj, na Koroškem ga pa definitivno ni. In to je zdaj, kot sem prej rekel, za jezikoslovca to ni problem, ker bo rekel, ja, hvala Bogu, da imamo taka narečja, pa nekaj še vse, ampak de facto je to, mislim, odgovor na to, kar ste želeli slišati od mene. Je pa še en psihološki problem pri celotni zadevi, namreč, da Slovenci na italijanski strani gledajo na Italijane dol, mi pa gledamo na Avstrijce gor, na Dunaj, dol v Rim in gor na Dunaj. To je zelo bistvena stvar. In to čutimo v teh naših momentih, ko gre za asimilacijo, dobro, zdaj malo manj, v 70-ih letih smo se vsakim vogalom tepli, ko smo hodili z šole domov, razumete. To so te stvari, ki so srž problema. To je res. To gor pa dol. Jaz bom zdaj tle z eno anekdoto. Jaz sem bil v Trstu v gledališču prvih 7 let, naš oder je v prvem nastropu. In jaz sem bil
ker sem pač prišel v gledališče, ta zadnji, sem bil v pritličju, sem imel garderobo. In vem, kako je težko bilo v prvo nadstropje iti na oder. Zdaj imam pa v drugem nadstropju garderobo in se samo spustim na oder in je dosti bolj lahko. Ne, res je to psihologija tle dela, sigurno. Darka, vidiš, kaj si vsega sprožila, razmišljanja in debate. Zanimivo. To bi se dalo še poglobiti na kakšnem posebnem večeru, ne? Ampak, če ima še kdo kaj prav o knjigi, ker potem mislim, da bo treba zapreti tukaj, ne? Ne. Bi še kdo kaj povedal, dodal? Ja, če ni drugega, bi še jaz izkoristil kratko zahvalo v imenu založbe, Kulturni center Maribor. Najprej najlepša hvala vsem vam, da ste se udeležili te prijetne predstavitve knjige Tržaški pogovori. Nimamo nobene mizi. Tukaj je. Ja, to. Vse moja. Ja. Bom je vrnil. Seveda, tudi najlepša hvala Mohorjevi knjigarni, da je ta prijeten večer pripravila in pa seveda za vse 4 nastopajoče v duhu enakopravnosti spolov, za vsakega ena rožica. Najlepša hvala, torej, Darka. Ja, hvala. Zdaj vidite, zakaj imajo Primorci Štajerce radi. Če so tukaj kozarčki, pa lahko odpremo, da vem, kako imate vi običajno. Spoštovanemu glasbeniku pa en izvod, recenzijski izvod knjige. Prijetno branje. Tako. Hvala. Če bo zdaj še nekaj zaigral, ne? Ja. Zdaj smo govorili precej o jeziku, o našem koroškem reju, rju. Zdaj bom pa kratko še, gospod Jevnikar je omenil Klaudija Magrisa. Ko sem jaz prvič držal to knjigo Tržaški pogovori v rokah, sem jo odprl in Magris mi je pogledal in seveda sem na hitrico prebral intervju. On tam pač pravi, čeprav je Jugoslavija razpadla, Nemčija se združila, Evropska unija nastala, pravi, Evropska unija bo kljub temu še obstala. In kar sem se pa nekaj je bral o Magrisu, je pa to mi je pa malo prizadelo, kjer je rekel, s tem bom pa tudi zaključil, morda malo pesimistično, vojna je pravzaprav utopija, opustite, obratno je to, mir je utopija in vojna je realnost. Hvala lepa za večer, hvala vam, ki ste prišli on stran meje sončnih Alp, hvala gospodarka in hvala vam za ta prijeten večer, zdaj pa še lahko se malo naprej pogovarjamo. In za zaključek bo še igral gospod za harmoniko.